Prehajamo na 8. točko, predlog odloka o proračunu občine Kamnik za leto 2024, druga obravnava. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 8/1, predlagatelj je župan oziroma zam podžupan. Poročevalci pa so Marija Kos, Bogomir Skvarča Jesenšek, Maja Sušnik, Aleš Korjanc, Katarina Vegal, dr. Marija Tadeja Ježek, Boris Raubar, Bogdan Pogačar, Tomaž Zabavnik in Lidija Božič. Marija Kos, imate besedo. Hvala lepa. Zdaj pred nami je odlok in proračun za leto 2024 v drugi obravnavi. V prvi obravnavi so bile podane nekatere pripombe, vprašanja, poskusili smo jih na nje odgovoriti in tudi odgovori so priloženi samemu gradivu. Zdaj spremembe med prvim pa drugim branjem so tako na strani prihodkov kot na strani odhodkov, kar smo tudi tabelarično prikazali v samem gradivu. Zdaj največja mogoče sprememba je to, da smo uskladili zdaj znovo povprečnino, se je dvignila iz 700 na 725 evrov, potem v odloku je določen obseg zadolževanja občine v višini 2 milijona 180 tisoč in to 1 milijon 800 za šolo, pa 380 tisoč za kanalizacijo Motnik, smo že prej se pogovarjali. Ocenjeni so prejemki v višini 34 milijonov, od tega 33 milijonov 784 za občino, pa 271 tisoč za krajevne skupnosti. Prenos je ocenjen v višini 8 milijonov 297 tisoč in sicer 7 milijonov 223 za šolo, to je v glavnem namenski prenos še tudi ta sredstva za iz naslova poplav in ostala namenska sredstva za infrastrukturo, pa krajevne skupnosti 374 tisoč. Skupaj imamo torej na razpolago vseh razpoložljivih sredstev na strani odhodkov 42 milijonov 353 tisoč evrov. Zdaj v samih tabelah smo poskusili prikazati, kot sem že prej rekla, te spremembe. Podani so stolci realizacija 22, sprejeti proračun 23, realizacija januar-oktober letošnjega leta, predlog proračuna za naslednje leto in potem indeksi na to. Zdaj, glavni prihodki so iz naslova davčnih prihodkov, teh je 77% oziroma 24 milijonov, tako da odhodkov je pa največ tekoči, tako tekočih odhodkov 10 milijonov oziroma 26%, tekočih transferov 14 milijonov 35%, investicijskih odhodkov 14 milijonov 900 oziroma 36% in investicijskih transferov 735 tisoč evrov, to je slab 1,8%. NRP-ji so razdelani, kot ste lahko sami videli, tudi podrobno za vsako posamezno sanacijo po poplavi, ker tudi na tak način bomo poročali na ministrstvo, tako da tukaj verjetno bomo v naslednjem letu še mogli kakšne spremembe na strani NRP-jev dela, da bomo lahko uveljavljali zahtevke. Hvala lepa. Marija, hvala lepa za obrazložitev. Odpiram razpravo. Delovna telesa? Ne. Svetniške skupine? Ne. Svetnice, svetniki? Ne, ja. Rok Novak, izvoli besedo. Hvala za besedo. Že prej smo govorili o tem, da je smiselno več vlagati v mlade in en moj komentar bi šel v smeri, da se mi zdi fino, da se je 5000 evrov več namenil za program za mlade. Hkrati pa sem še vedno razočaran, da se tistega mojega komentarja prejšnjič ni upošteval, da bi se zagotovil teh dodatnih 5000 evrov za mladinski center, ker z prve roke lahko povem, da iz vsakega evra jih naredijo verjetno 10 te njihovi vložki in tudi letošnja realizacija, ki je sicer v tem do 31.10. bila nekje okoli polovice teh sredstev, je bolj stvar na ključa letos, kako so se stvari odvile in tudi po
pogovorih z ljudmi, ki tam delajo, bo realizacija 100% na letos, oziroma ne bi bila. Tako da upam, da bomo drug let videli, da bo ta sredstva višja, no, v naslednjem proračunu. Hvala. Hrok, hvala lepa. Besedo predajam Bojani Pančur. Bojana, izvoli. Hvala za besedo. En lep pozdrav sem skupaj. Jaz bi imela same dve pripombe, in sicer v objavi teh stališč do pripomb in predlogov iz prve obravnave. Nekatere pripombe oziroma predlogi, ki sem jih podala, niso bile čistko zapisane, kot je bilo povedano. Ampak bistvo, na vprašanje glede pločnika še vedno ni bilo odgovora. To je postavka 4610, in sicer me sem vprašala, kaj se je v enem letu v bistvu zgodil strani občine, da bi bila ta pogodba podpisana, pa v obrazložitvah tega ni bilo napisanega. In pa postavka 4607, res, da so se sredstva na tej postavki povišala, tako kot je bilo rečeno, ampak k temu se je dodalo tudi 3 odseke cest, tako da mislim, da smo na istem, no, kaj smo bili prej. Pa še sanacija poškodovanih mostov, mi pa ni čist jasno glede na kar pomembno zadevo, na podlagi česa oziroma zakaj se je ta postavka znižala, in to za 20 000 evrov. Ali pač zato, ker nekak ni bilo v planu nekaj za narest, pa je bilo treba nekje vzeti, ali je kakšen bolj konkreten razlog za to. Hvala. Bojana, hvala lepa. Besedo predajam Matiju Sitar Močnik. Matija, izvoli. Ja, hvala lepa. Ena tema, ki je bila danes že velikokrat izpostavljena, so parkirišča. Zdaj po nekih informacijah se je ta projekt ustavil, po drugih informacijah se še malo brca na tem projektu. Tako da bi me zanimalo, koliko je ta projekt daleč, glede na to, da v enem izmed obrazložitev ali odgovorov piše, da se bo izvedel, ko se bo končalo investicije v šole pa investicije v lekarne. Danes smo slišali, da investicija v šole še kar nekaj let ne bo zaključena, prav tako investicija v lekarne. Potem takem sklepam, da je verjetno parkirna hiša oddaljena vsaj nek 10 let ali več. Na tem je mesto hkrati bilo pa tudi mogoče smiselno, da preden se gre v izvedbo projektov, da se skliče nek sestank in se sploh predebatira, kakšna verzija te hiše bo, ker mislim, da krožijo kar različne informacije od polovične do celotne garažne hiše. Nadalje je mislim, da v proračunu nakazana izgradnja kanalizacije na Veliki planini, kjer piše, da poteka po drugem varovanem pasu zajetja Iverje. Če lahko v praksi malo obrazložite, kaj to dejansko pomeni, da se nam ne bo mogoče zgodil kaj tazga, kot se je pred mesti dogajalo v Ljubljani. Ko želi govorimo o Iverjah, je povečanje postavke za mislim, da 125 000 evrov, kjer piše, da se bo delala dodatna vrtina. Tle me zanima, kako dela, če v bistvu ta projekt in koliko lagan še lahko pričakujemo v naslednjih letih. Hkrati s tem pa mogoče tudi kakšen komentar, kako je z zajetjem pod skalo. Tisto zajetje ne bi bilo sicer malo manjše, ampak prav tako neuporečno. Po nekih informacijah je pa že toliko časa ni bil zalaufano, da vprašanje, če sploh še dela. Nekaj je bilo tudi nakazanega o skladih. Kot sem prejšnjo sejo izpostavil, mislim, da bi mogli upraviti eno širšo debato o smiselnosti skladov in pa kako s temi projekti postopati naprej. Sploh recimo sklad za bazen se že leta in leta polne, notri imamo nekih 300 000 evrov, na drugi strani najemamo kredit z vedno višjimi obrestnimi merami. Na tretji strani se cena energentov viša in viša, kar verjetno posledično pomeni tudi morebitno više obratovalne stroške morebitnega pokritega bazena. Prav tako pa sklad za športne objekte, če se ne motim, je bilo takrat, ko smo ga ustanovili, govora o izgradnji razsvetljave na stadionu Mekinjah in po umetni travi na igrišču Virtus. Potem je zdaj šlo v naslednjo fazo osvetlitev igrišča Virtus, sedaj že
Mislim, da govorimo o tretji fazi, o izgradnji tribun na igrišču Virtus. Če se lahko bo da neke informacije, kakšen je neka strategija teh skladov, ker nekako jih polnimo, pa vsak obravnava proračuna dobimo nove informacije, kaj se bo na teh objektih delali. Vezano na moja prejšnja vprašanja in na prejšnji seji, postavka 361 nič cestni nadzor, v mestnem času se je postavka prepolovila. Piše, da obrazložitev pa je, da sicer kaznovanje voznikov, no, če malo poznamo, malo bolj grobo, kaznovanje voznikov potrebno in da je to smiselno in utemeljeno. Tle me zanima mogoče, kakšne so še preventive na drugačen način, ker mislim, da samo kaznovanje nam ne bo bistveno pripomoglo k večji prometni varnosti. Zanima me pa še, kar ni bilo odgovorjeno, koliko je stanil v bistvu sam nakup tega radarja, kakšna bi bila postavka v primeru, da bi ga mi dejansko kupili, ker vezano na obrazložitve mislim, da ta postavka ne bi bila niti blizu nič v prihodnjih letih. Glede na to, da najem radarja stane neki 150 evrov na dan, če se namotem, imamo najet ga 2 dni na mesec, kar znese neki slabih 4000 evrov na leto, vrednost postavke je pa 15000 evrov. Se pravi, kaj so potem razni administrativni stroški, ki znečejo 7-8 tisoč evrov. Vezano pa še na postavko 8201, energetska sanacija knjižnice. Po obrazložitvah sodeč se ne bo verjetno v prihodnje razmišljalo o novi lokaciji knjižnice, se pravi je odločitev občinske uprave, da knjižnica ostaja na tem mestu in se bojo povečala vlaganja. Me pa zanima, za koliko let knjižnica predvideva nemoteno ali pa neko normalno delovanje po opravljeni tej sanaciji. Hvala. Hvala lepa, Matija. Besedo predajam Nataliji Berlec. Natalija, izvoli. Ja, hvala lepa za besedo še enkrat. Jaz se upravičujem, ampak jaz moram še enkrat izpostaviti pač pravzaprav to parkirno hišo, ne, ali pa parkiranje v občini Kamnika, ne. Matija, prej pač kot prvo točko ali pa eno izmed teh izpostavil, kdaj ne bila ta umestitev parkirne hiše glede na vaš odgovor, ki sem ga zastavila pri prejšnjem v prvi obravnavi. Se pravi, da ne bi bila parkirna hiša po umestitvi oziroma investicij, ki se že izvajajo, se pravi za osnovno šolo in pa za lekarne. Potem pri dveh prejšnjih točkah, dve točki nazaj, tri, je v bistvu gospod Pogačar povedal, ne, kako je s temi lekarnami, pa s tistim severnim delom, ki bo nam pripadal, pa še ne vemo točno, kako bomo naredili. Hkrati vemo, da če bo ta drive-in ali kakorkoli lekarna, bomo Snjarsko ulico zapolnili še več, kot jo polnimo. Na nek način zelo ambiciozen proračun, parkirne hiše pa nimamo ali pa parkirišč pa nimamo. Jaz mislim, da je to osnova. Že osnova za naše občane tule, kaj šele tiste, ki jim ponujamo turistične možnosti, kaj lahko se obiščajo parkirišč in pa nimamo za ponujati. Pa še nekaj, preden sem prišla semle, sem komaj našla parkirišče tamle, pa se je nekdo sprašal, ali more plačati parkirnino, pa smo ugotovili, da ni potrebno, ker po 15 uri ni potrebe. Je rekel, no, sicer pa je to itak tako, da nimam kje parkirati. Ne. Hvala. Hvala lepa. Natalija, besedo predajam Robertu Prosinu. Robert, izvoli. Lepo pozdravljeni, hvala lepa za besedo. Jaz sem se že v prvem branju proračuna dotaknil točke 8122 sklad za pokriti bazen. Takrat na tej postavki ni bilo sredstev, no na drugem branju so. Nisem pa dobil v obrazložitvah nobenega odgovora, tist, kar ne je bistveno, pa kar je tudi že Matija povedal, da me zanima pravzaprav, kakšna je strategija oziroma odločitev, ali bomo delali pokriti bazen. Jaz sem dobil občutek zdaj, da smo dali pa 50 tisoč evrov v sklad za to, da je en tih pa da nam nas prišel, ampak jaz mislim, da moramo se skupaj enkrat za sebe odločiti, kot je že tudi danes Bogdan omenil, v tem bazenu se pogovarjamo že 20 let ali več, trenutno imamo sredstev v skladu 377 tisoč evrov, ne vemo pa točno, zakaj pa kako bodo namenjena. Tako da jaz bi vsem prosil, kakšno obrazložitev, ali bomo sploh kdaj delali ta bazen ali nikoli. Hvala. Robert, hvala lepa. Besedo predajam Karli Urh. Karla, izvoli.
Hvala še enkrat za besedo. No, jaz sem si proračun pregledala. Žal nisem našla postavk, za katere sem mislila, da kljub temu bodo vsaj minimalno za to, da se mogoče izdela projekt oziroma dokumentacija, pri kateri lahko pristopimo. Govorim konkretno o večnamenskem igrišču pri osnovni šoli Stranje, da se lahko pristopi k lastnikom zemljišč v okolici, da se ti metri, ki bi prišli do odkupa, lahko tudi potem planirajo za odkup oziroma se naredi tudi načrt. A veste, težko je v bistvu, če so otroci, ker v Stranjah oziroma z okolico kakšnega igrišča žal nimamo. In to igrišče uporabljajo vsi, vemo, da je pač igrišče zdaj tudi to igrišče s Mivko, ki zame osebno je to nadstandard, mogoče kdo drugače misli, vendar če nimaš osnove večnamenskega igrišča, je to zame nadstandard. In tudi za vse okoličane in zdaj s pristankom tudi vodstva šole, da se dejansko poskrbi najprej za osnovno igrišče, ki ga rabimo, mali nogomet, košarka in tako naprej. No in žal, no, jaz upam, da se bo vsaj nekaj sredstev našlo, ker vemo, da je tudi nekak možno v tem projektu cele mase, ki se ukvarja s to pripravo načrta za odkup zemljišč za igrišča. Upam, da se bo tudi iz tega naslova lahko našlo nekaj denarja, da se načrti izdelajo. Poleg tega moram reči, da sem vesela, da se je našla postavka v NRP-ju tudi za podružnično šolo Gost, vendar v letošnjem letu oziroma prihodnjem letu postavka 30 tisoč, potem pa se v drugih letih poveča. Ampak jaz imam pa mogoče tudi vprašanje, ne, ali mogoče obstaja pri vodstvu občine razmišljanje o tem, da bi ta objekt porušili in zgradili novega. Za otroke, za potrebe osnovne šole in potrebe vrtca. Jaz mislim, da bi bilo smiselno mogoče pristopiti tudi k temu razmišljanju, oziroma če se je kaj razmišljalo, moje vprašanje. Kraj je, jaz mislim, živi s to šolo, zelo pozitivno deluje na kraj šola, ker sami veste, sem vam že velikokrat povedala, da če šola enkrat ugasne v kraju, potem tudi kraj umre. No in zato mogoče tudi razmišljeno o tem, da se ne vlaga sredstev nekako v stare zidove, da poskušamo mogoče preceniti tudi to varianto. No, to je ena izmed teh zadev, drugače pa pogrešam postavko za kanalizacijo Stolnik, ki je bila še do nedavnega, tudi v, če pogledate v rebalansu, tam 400 tisoč in tako naprej, zdaj je postavka prazna. To se pravi, cesta skozi Stolnik čaka ravno zaradi kanalizacije že kar nekaj časa in lahko vam zagotovim, ker grem vsake toliko časa iskati sodelavko, da je to zdaj slabš kot makadam, skozi vas cesta. In če bomo še, ne vem, to odlašali in odlagali, zdaj se cesta sočasno s kanalizacijo nekako čaka in ne pridemo nikamor, se mi zdi, no, da bi bilo prav, da se pristopi in da se kanalizacija v Stolniku izdela in s tem se tudi reši cesta. Poleg tega imam potem veselo novico za vse vas, vendar ta postavka je iluzorno mehna, da se kanalizacija v Kamiški Bistrici nekako načrtuje. 20 tisoč je zdaj že na računu, vendar veste, to je 20 tisoč, kaj je že to? Za ohranitev čiste pitne vode in verja in tako naprej, to je absolutno premalo, je pa, že nekaj, ampak jaz nisem zasledila postavke za kanalizacijo na Veliki planini, reševanje tega problema. Veste, to ostaja pa še vedno. Sem pa zasledila, tako kot je Matija prej rekel, novo postavko za novo vrtino.
Ampak izvirni greh še vedno ostane. Nič nismo rešili, a veste. Kanalizacija še vedno stane. Odplake še vedno prihajajo dol. In če zvrtate še ne vem koliko globoko, se tudi v notranjost prodnica. Žal, no. Temu problemu bo treba pristopiti in prosim, če umestite tudi nekaj denarja v to, da se izdela enkrat za vsele, da rešimo in da se pristopi k nemu resni domeni, kaj se bo na Veliki planini zgodilo. Zdaj, če se bo dala elektrika oziroma se elektrika napeljala, če je voda po vseh bajtah, kočah in če se turizem zdaj bohoti in širi naprej, potem moramo zagotoviti osnovo, to je kanalizacija. Ker, a veste, če se cunje zunje sušijo, meni je jasno, da jih na roke tam niso prale, veste. Sigurno ne. Da jih je stroj uprav, pa da so v bistvu uporabili detergente, ker drugače ne moš uprati. In to je res nek velik, velik problem. Poleg tega mogoče nisem zasledila, oziroma sem nek 50 tisoč kolesarska pot, Godič, Kamnik. Mene zanima, a se bo zdaj to nadaljevalo, ker slišali smo, da se odkup zemljišča oziroma menjava tega zemljišča temu Godiču rešil. Tako da jaz upam, da bo šlo to naprej, da se izdela in da pridemo od ekoresorta naprej, na cesto, da gremo lahko naprej za Stahovico, Kamniško Bistrico in tako naprej. Da se ta kolesarska steza nadaljuje, ker tam nekje 50 tisoč mislim, da je na postavki. Poleg tega pa še velik poudarek na zeleni osi, a ne, kar nekaj sredstvo je gor, da se nekako podpira turizem, gostinstvo. Obenem pa seveda, kot smo rekli, premalo v tisto osnovo, v ohranjanje narave, v ohranjanje in pa čisto ohranjanje narave. Veste, sej, mi lahko opozarjamo ljudi, vendar vsak kar nekako zamahne z roko, ah, se bo že. A veste, veliko krat sem že rekla, da to zelo hitro mine in voda je samo ena, čisto okolje je samo eno in resnično je treba pristopiti k izgradni kanalizacijo oziroma rešiti problem teh odpadnih voda, da bomo lahko imeli, bom rekla, svetlo prihodnost, predvsem pa naši otroci. Hvala. Karla, hvala lepa. Jože, imaš besedo, izvoli. Hvala za besedo še enkrat. Ja, lejte, tale proračun je pač nastajal v teh razmerah, ki so doletele občino Kamnik v letošnjem letu. Jaz verjamem, da je proračun tak, da je nekak tudi naprej se prav usmerjen v rešitve, ki bodo bodočim rodovom omogočale kvalitetno življenje v tej občini. Seveda, z proračunom verjetno noben izmed nas tu ni čist zadovoljen, tudi sam osebno ne, kljub temu ga bomo podprli. Kot sem že omenil, se pravi, te zadeve, kar so nas doletele, je tudi se pravi vplivalo na samo sestavo tega proračuna. Kot sem že zanič omenil tudi na odboru za gospodarstvo, se pravi, mislim, da bi ta proračun tudi enkrat se lahko malo te nektere postavke, ki so noter že neka leta, ki verjetno tudi skoraj ne vemo, zakaj so, no, malo se zadeve prevetrile, kakšno postavko bi tudi, kdaj bi bilo potrebno ukint, ne bom njih točno šel po imenih, ampak v glavnem postavke se samo dodajajo, ven pa gre malo kjera. No. Tako da, glede tega je potem tudi na odhodkovni strani, se pravi, tam, ki smo, se pravi, toliko denarja, ki pač mora biti usklajen proračun in bodoče bi to priporočil, da se pač te zadeve malo pogledajo, pregledajo še nekatera postavka, res mogoče, kjer ni potrebna več, ampak lejte, ne bom sam, da je v tem sodu. Me pa zanima ena postavka 6649, se pravi, namestitev evakuiranih oseb 166 tisoč, zdaj to je pač iz tega denarja, ki je prišel z države, a je samo vprašanje, koliko je teh oseb še razseljenih oziroma so nekje v stanovanjih in kdaj se predvideva, da pač teh oseb ne treba več na tej postavki, no, tako da ne vem, zdaj nekaj mesecev je že za to poplavo,
in bi bilo fajno, jaz mislim, da je kar večina, da imajo že omogočen, da pridejo, seveda nekateri pa siguren, da ne. No, tako da, ta postavka se mi zdi so razmerno kar dosti visoka, no, glede na to ne vem točno, koliko je osebno. Drugač pa proračun bo podprl, upam, da se bo izvajal, da bodo rebalansi, to ne dvomim, prihodnje leto, koliko so bili letos tudi, in da bomo verjetno še kjer rekli okrog tega, kakšnih želja posebnih, verjetno od kakšnih svetnikov noter, ni velik nekaj, mogoče je, ampak v glavnem so bile sredstva razporejena tam, ker pa zakonske določbe nalagajo, da morajo biti se prav postavke pokrite v taki višini. Tako da, to je to. Hvala. Hvala lepa, Jože. Pa bi prosil Marijo Kos za obrazložitev. Marija, izvoli. Ja, zdaj, jaz se upravičujem, gospe Bojani, če nismo čistočno zadeli, kaj je želela reči, ne? Poskusili smo takrat pisati na hiter, ampak možno, da je res nam vaša tista rdeča nit ušla. Poskusili smo pač pripraviti po svojih najboljših močeh zadevo. Zdaj, kar se tiče smiselnosti skladov, bote verjetno mogli kakšno besedo, tudi svetniki, ki je druge še, sprožite, ne, ker mi tule pač v občinski upravi poskušamo nekako slediti željam pa ciljem. Sam cestni nadzor, zdaj sam nakup radarja, kolikor imam informacijo, bi stal cirka 20 tisoč evrov, potem pa še v hiši pa ostale stvari. In verjetno je to kar dost veliki strošek. Zdaj, ostale stvari, ki bi z njimi umirjali promet, so ležeči policaji, del sredstva pa je treba nameniti tudi za opremo pa za ostale stvari redarjev. Kar se tiče postavk za vodo pa kanalizacijo, bi prosila gospoda Škorjanca, da bi odgovoril, ne? Se pa drugač pa za evakuirane osebe, pa jaz podatka točno o številu evakuiranih oseb nimam, vem pa, da jih je še nekaj nameščenih v samih teh apartmajih. Hvala. Marija, hvala lepa, pa bi besedo dal Lešu. Leš, izvoli. Ja, hvala, podžepan. Zdaj, kar se tiče teh vaših pobud in vprašanj, mislim, da je bilo prva Bojana Pančur v zvezi z pločnikom Špitalič. Zdaj, kaj je bilo na pogodbi storjeno v letošnjem letu, težko dan danes odgovor, ker bi morali preveriti na ministrstvu, ali je še pripravljenost, da se ta investicija spele, tako da lahko pokličete tudi daj v prihodnosti na občinsko upravo, pa bomo mi imeli pripravljen odgovor glede tega. V zvezi s postavko 4607, se pravi investicijsko obnovitvena dela na javnih cestah, se je povečala za 100 tisoč evrov, nekaj je bilo upoštevano, res so se pojavili tudi še nekateri drugi odseki, ampak želja je toliko, da tudi če bila postavka petkrat večja, verjetno bi še ne bi vsem ustregali. V zvezi s sanacijo mostov je tudi občina, tako kot smo odgovorili že pred leti, preko zunanje inštitucije Zavoda za raziskavo materialov dala pregledati vse mostove, tam so prioritete določene, kateri so koliko poškodovani, primankuje pa zopet sredstvo, vedno je pa tako, če sredstvo ni, potem gre po enim vrstnem redu, najbolj tisti, ki so pač problematični, se jih mogoče enega na let da, več pa pač se ne da, ker je toliko želja v po drugih investicijskih potrebah. Veste, da smo imeli v zadnjih letih kohezijo, 40 milijonski projekt, 5 občin, nadgradno čistilne naprave v Domžalah, izgradno več kot 100 km kanalizacije občina od 2013 do 2021, tako da so bila izrazito velika investicijska vlaganja v ta namen. Bili smo tudi eni izmed top 5 občin v državi po črpanju teh sredstv v tem obdobju, tako da velika sredstva smo že vložili in v vodovode in v kanalizacije. Nekaj pa še ostalo, tako je bilo tudi vprašanje, mislim, gospoda Močnika v zvezi s kanalizacijami. Ja, mi smo te aglomeracije,
mal je treba reči o zakonskem okviru. Vse občine v državi Slovenije je ministrstvo razdelil na aglomeracije. To so območja nad 2000 prebivalcev ali pa PE se reče obremenitvenih enot, pa pod 2000. Ne. Za nad 2000 so se delila kohezijska sredstva in mi smo vsa ta naselja nad 2000 bili uspešni in smo jih tudi zaključili. Ljubljana pa ni, zato je zdaj tista kazana ne, prišla z Evrope. Tako da pri nas se tega ni zabitno. Nam je pa ostal cel kup aglomeracij pod 2000, ki pa sploh ni bilo dolg časa dorečeno sistemsko na državi, kdo bo to financiral. Ne. Ker pri nas je bilo tega v kamk še zmer za ene 15 milijonov evrov, tako nauč dela rečem. Ne. In to bi delalo še naslednjih 30 let, ne, če bi to s proračuna dejali, pa s takim tempom, ki se zdaj daje. Ne. Tako da potem je država pač iz sklada za vode namenila neke denarje in zdaj ste ravno prej obravnavali te dipe, a ne, in bomo dobili neki od države za mutnik pa za črno 50%. Ne, in upamo, da bomo tudi še vnaprej na teh naseljih, ki so še ostala pod 2000, ki jih moramo tudi opremiti uspešni in pridobili nekaj nepovratnih sredstv, nekaj mogla pa še zmeri občina zalagati. Potem imamo pa taka območja, ki so pa sploh izven aglomeracija. Ne. Tam pa občina ni dolžna izvajati te javne službe oziroma opremljati takih aglomeracij z kanalizacijami, ker je velja vladna uredba, to sem že večkrat povedal, ki nalaga lastnikom objektov, da si to uredijo. Se pravi, morajo imeti nepropustne greznice ali male čistilne naprave ali pa se jih 4-5 zmen, pa si eno malo čistilno napravo zgradijo in jih tudi nadzira ministrstvo. Taka območja so proti Kamniški Bistrici in na Veliki planini, to sem že večkrat povedal. Tam je nemogoče zgraditi, mi imamo zdaj tiste 20 tisoč, ampak že zdaj povem, da smo ravno pred časom dobili negativno mnenje, tako kot za Buč. Ne vem, če se v to dal speljati. Tam je vodovarstveno območje in mi smo dobili negativne pogoje za Arsota. Projekta verjetno ne bo moč nadaljevati, ker so dali negativno. Zdaj le, če bi bila tam kanalizacija, bi jo odnesel v poplavah. Po bi imeli pa res ranje na Ivarju. A ne? Ja. Tako da jaz to upozarjam že skozi leta. Taka območja morajo pač lastniki poskrbeti in za svoje tisto pač odpadno vodo, ki jo proizvajajo v objektih. Ne? Naprej. Vrtine. Oskrba s pitno vodo. Druga vrtina je ravno ta teden prišla informacija, da je zaključeno vrtanje. Niso prišli čist do 150 metrov, ampak ne, do 143, pol so mogli ustaviti, ampak so spet prišli do ogromne količine vode tle na Ivarju, spodi z vrtino. Tako da pač verjetno, da bo ta šel prenos pogodbenih obveznosti, ampak ta druga vrtina bo končana, predvidene so pa tri tam. Ne. Tako da enkrat prihodnosti bo mogoče treba tudi tretjo narediti. Ne. Je pa vode dovolj, da je bo treba črpalni preizkus narediti, to so posebni postopki, pa potem končno soglasje od Arsota, od direkcije spet za vode dobiti, da se to lahko potem da v uporabo, pa da se črpa. Je pa ta prva vrtina skos v funkciji in tudi podskala ni res, da ne laufa. Polet, ko zmanjkuje vode, je podskala laufala skos. In se tudi zaganja občasno, zato da črpalke morajo se vsake tok časa zagnati, da se ne pokvarijo, ker tam se je nam že pokvarila črpalka, pa smo mojega leto nabavo, pa pol tudi rezervno smo kupili, tako da za vsak slučaj, če se v sušnih mesecih polet, ker vidite, kakšne so pač razmere zdaj vremenske, da je vsako leto slabi, so izrazita sušna območja, pa tudi izrazita deževna, tako da teh težav je kar velik. Stavnik dejansko ga zaenkrat ni noter, skaj pravi, imamo velik, smo vlažali, smo pa v Bistričici naredili, pa nam jo je tudi nesla dele poplava, ne? Pa bomo še 300 tisoč evrov dali za dele, da jo to sanirali, kaj je vse zasud, pa celo z ceste je odnesel tam, pa kanalizacijo, ki je bila letos narejena, je tam odnesel. Dobro, da bo to država povrnila te stroške, zaenkrat, ker so v Ajdi noter.
če ne bi imel še enkrat, bi praktično mogel še enkrat narediti, bilo je pa investicija letos, ne vem, za, mislim, za 500, za 600 tisoč evrov. Tam gor zdaj pa še za 300 škode, tako da veste, kaj se dogaja v občini. A je še kaj ostalo? Mislim, da sem kar več ali manj odgovoril za te komunalne zadeve, če pa še kaj pa. Aleš, hvala lepa. Besedo bi pa še predal Katji Vegel. Katja, izvoli. Ja, bom čist kratka. Zdaj, področje mladih, tako kot je že Rok povedal, no, ja, povečali smo postavko za 5000 evrov, za, kar se tiče sofinansiranja mladinskih programov. Same postavke za financiranje kotlovnice res, da nismo zdaj v drugi obravnavi zvišvali, smo pa v bistvu povišali dve drugi postavke, ki sta vezani prav tako na financiranje kotlovnice. In sicer to je postavka LAS, kjer je kotlovnica koordinator, v bistvu koordinira vse izvajalce na področju prepovedanih drog in drugih nekemičnih odvisnosti. In pa uvedeli smo novo postavko in sicer večgeneracijski center Kamnik, kjer naj bi kotlovnica bila vodilni partner v Kamniku skupaj s Cenetom Štuparjem. Tako da v bistvu iz tega razloga nismo tiste postavke zdaj povišvali, ker se mi zdi, no, da smo pač v okviru teh dveh postavk jim zagotovili nekaj več sredstev. Zdaj, kar se tiče razsvetljave Mekinje, ta postavka ni bila financirana oziroma ta investicija se ni financirala strani, ni bila financirana iz sklada za športne objekte, to je bila samostojna postavka. Sklad za športne objekte je bil ustanovljen kasneje in sicer je v tem odloku noter je napisan oziroma zaveden, da se ureja športni park Virtus v celoti in pa otroško igrišče Gost. Zdaj, kar se Virtusa tiče, se vsako leto pač izvede ena faza, preteklo leto umetna trava, letos razsvetljava. Otroško igrišče Gost je bilo letos dokončano in pač predano v upravljanje krajevni skupnosti. Kar se tiče urejanja športnih igrišč po krajevnih skupnosti, je zdaj v drugi obravnavi uvedena nova postavka, in sicer 45 tisoč. To gre v bistvu za preverjale se bojo možnosti ureditve igrišč in sicer prvenstveno za v Črni, na Brezjah in pa pri osnovni šoli Stranje. To je bilo to potem, ja, kar se tiče samega bazena, jaz se v bistvu čisto strinjam z Matijem, da bi bila pač potrebna ena širša razprava glede na tudi te poplave letos, glede na mnenje DRSV-ja, ki smo ga dobili, da je pač predhodno potrebna celotna ureditev brežin oziroma struge Nevljice. Tako da, ja, se strinjam pač, da bi bilo treba pač zbrati nakup, se pravi, ne vem, vodstvo občine, vse vodne športe oziroma še druge zainteresirane skupine, pa pač enkrat nekaj doreči, ja, a je sploh še ta lokacija primerna. Tok na kratko, ne. To je to. Hvala. Hvala lepa, Katja, za obrazložitev. Jaz bi pa še dodal tole za, se pravi, te evakuirance, ki jih imamo, ki so nastavljeni v termah Snovik. Teh je še vedno 27. Danes, oziroma do petek, bo končan prvi plaz, se pravi, župani Nive. Takoj zatem bo končan plaz župani Nive. Potem se bo začel, se pravi, delati na Godič, mislim, da že celo pred domo letom. Dela se tudi, začela se delati oporna škarfa v Stahovci. Je pa zadeva dokončno sanirana zaenkrat, kar se tiče, se pravi, strani občine v Žaga. Zdaj situacija je taka, oziroma protokol je tak, ko je enkrat stvar, se pravi, plaz, kar kol, ki je bilo poškodovano okrog hiše, saniran. Pozovemo državno tehnično pisarno, se pravi komisijo, pridejo pogledati, si ogledajo teren z vsemi strokovnjaki iz zavoda za gradbeništvo, vsem temi strokovnjaki in oni podajo odločbo in na podlagi te odločbe so te evakuiranci niso več upravičeni do nastanitev v
pač kjerkoli že imamo. Tako da to bo zdaj, se pravi, so že prišli pogledati žago, tako da čakamo odločbo, oziroma, ko bojo državna tehnična pisarna dala odločbo tej družini, se pač bojo morali preseliti nazaj v svojo hišo, oziroma lahko bojo bivali kjerkoli pač na svoje lastne stroške. Se pravi, da mi nismo več upravičeni iz teh državnih sredstev družinam plačevati nastanitve. Tako da to je to. Hidrotehnik, da vam zdaj pač, zdaj, če sem jih začel, že to še sem, če povem do konca, delajo še do petka, se pravi do 22. Potem smo se nekako skupaj odločili, da jim damo do novega leta, se pravi, mislim, da 8. januarja začnejo spet ponovno delati, malo pauze, moramo se res zavedati, te ljudje so res utrujeni, tako da je pa karkoli slučajen, če bi bilo kakšen, spet kakšen deževje napovedan, bojo prišli, se bomo slišali, tako da strah je odvečno, da ne odela čez prazen, ki kakšen misli, zdaj pa ni nobenega več, tako da karkoli bo se zgodil z vremenom, kakšen dež, vidimo, kaj napoveduje, bolj dež, kakor pa kakšen sneh, a ne, tako da se bomo, tudi civilna zaščita, gasilci vsi takoj odzvali in ne bomo nobeni stvari, oziroma verjamo v rumenskemu pogoju, prepustili, da bi karkoli nas presenetil, no? Tako ka ponovat dar sa vse. Tako da, to je to. Zaključujem, še kdo, se pravčujem. Aleksandar Rušič, izvoli besedo. Ja, hvala za besedo. Dejstvo je, da sem že po prvem branju povedal, da so skromna pričakovanja, ker mislim, da je bilo zdaj le na hitro pa veliko povedano strani podžupana, kaj vse se dogaja in kakšne investicije so to, ampak današnja seja je pa pokazala tudi, da imamo še vse en finance, očitno tudi za kakšne druge projekte. Prejšnjič sem poudaril nekaj, ne, da če gremo v take majhne 20 tisoč evrov projekte, ali gremo za vse, kar so potrebe, ali ne, a ne. In tukaj me zanima, kakšna je razlika med kanalizacijo Snovik potencialno, pa Brezje, ki je bil tudi predlog krajevne skupnosti, a ne. Ker bi bilo tudi čisto vse, če bi za Brezje naredili eno študijo, da se vidi, a je pod črto cenejš, če grejo v to smer, kot je gospod Škorjanc rekel, prav, da se tam združujejo posamezne hiše, pa grejo v male te čistilne naprave, ali je investicija, da se vleče dol v dolino kanalizacija res tok dražji kot ta zakonsko predvidena varianta. Ne? Pol imam pa še eno vprašanje, ker sem že takrat, mislim, da že v prvi seji tisti izredni postavil vprašanje, kaj je z materialom iz naših rek, ne? Kdor se je pelel pred našim koncem, vidi, da te deponije, te kupi so vedno večji in me zanima, če je tukaj država verjetno že določila lastništvo tega materiala. Ne? A bo to en vir prihodkov za sanacije, ali bo to koncesionar lepo deponiral pa čakal, da bo na trgu ta prava cena in bo lepo napolnil TRR-je svoje. Če še ni razrešen, dajem pobudo, da je občina Kamnik pobudnik, da to ni last koncesionarjev, no, da imajo pokrite stroške, ampak da to je last tele lokalne skupnosti, tako da. Hvala. Hvala lepa, Sandi. Besedo predajam Karl Urh. Karla, izvoli. Še enkrat hvala za besedo. Jaz bi se pa lepo zahvalila gospodu Škorjancu za odgovore glede kanalizacije, ampak me pa močno skrbi, kaj pa zdaj? To se pravi, lahko delajo, ima vsak svojo bajto, ima elektriko, ima stroje, ima vse, mi mu pa nič ne moramo. Kdo pa zdaj to kontroliral, pa dal dovoljenje, da lahko ali pa ne? Torej, res me zelo zanima, kaj se v primeru s tem lahko naredi, mislim. Tako kot smo rekli, premik tudi za Kamniško Bistrico in za vse to, ampak da gostinski obrat deluje, da nima čistilne, da ima sanitarije, da ima vso pač odplake, ki jih tudi dargenti in tako naprej opremljene pošilje navzdol. Kaj bomo pa pol naredili zdaj? Mislim, mene zelo, zelo me zanima in me skrbi.
A veste, ker ljudje pa, jaz lahko nekomu rečem, bo rekel, kaj ti rada zdajle, pazi se me mal. Tako, ko so mi že rekli, po telefonu, anonimno, da je že enkrat tih bod, krava neumna ali pa ne vem kaj še. To so besede, ki jih slišim po telefonu. Tudi za asfaltno bazo pa ti zadeve, smo se, bom rekla, nekateri mogoče malo bolj angažirali, vsi smo vedeli, da tam ne more biti, pa so jo hoteli imeti na vsak način. Pa so jo dvakrat zalafali, jaz sem šla na podružnico, da se zadušiš, v celi dolini bil dim, pa so me klicali ljudje, ki so gor zaposleni. Zakaj se mi gre? Ja, čakajte, no, zakaj se mi gre, jaz ne vem. A morajo res vsak ušesa po sebi dol potisniti in biti tiho? Ne vem, jaz taka pač nisem, no. Ampak me pa močno skrbi, kaj bo in kdo bo zdaj to nadziral. Kaj lahko se naredi, kaj lahko naredimo? Mi osebno ne moreš pa nič naresta, ne. To me zelo zanima, hvala. Karla, hvala lepa. Aleš, izvoli besedo. Hvala. Glejte, jaz se tudi navezal na tisto, kar je gospod Škorjanc povedal. In sicer mislim, da imamo tle le eno tako dilemo, na katero radi pozabimo. Se pravi, občina je nosilec odgovornosti za vse tisto, kar stori narobe, vsekakor. Ampak na drugi strani bi se morali pa zavedati tudi, da je nosilec odgovornosti tudi za vse tisto, česar ni storila, pa bi morala. In zdaj v tem konkretnem primeru, če govorimo o tem, kar, da nadaljujem tisto, kar je prej Karla govorila, mislim, da gre v primeru Velike planine, pri tem, da občina točno ve, kakšno je stanje, da gre za odgovornost, ki se jo danes loviti zelo natančno in se reče, kako to, da nismo storili tistega, kar bi morali. In to bi bilo tisto, kar bi bil en pošten, korekten odgovor na vprašanje, ki ga je zastala. Sicer pa glede proračuna pa samo ena taka splošna opomba, in sicer, da gre za en velik paket, da ne kdo narobe razumel, da mislim, da je vse, kar je v telem proračunu narobe, ampak mislim nekaj drugega. Mislim, da je bil en glas za takle proračun, to pomeni legitimacijo vsega, kar je zapisanega v proračunu in vsake postavke posebej, česar seveda jaz v dani situaciji tudi podrazno ne morem potrditi. Tako da te razumeli, zakaj bom glasoval proti. Hvala. Aleš, hvala lepa. Besedo predajam Matiju. Matija, izvoli. Ja, hvala lepa. Hvala lepa za razložitve, nekatere bolj obširne, nekatere zelo skope. Danes, ko sem premišljal, kako bom glasoval pri proračunu, sem bil precej zavarovan to, da ga bom z lahkoto podprl, oziroma relativno lahkoto. Glede na slišane postavke imam pa občutek, da za vse postavke niti ne ima, kaj se z njih plačuje. Tako, kot je že Karla rekla, hvala za pojasnila glede kanalizacije in vode. Mislim, da smo si tle kar precej razčistili pojme, kako stvari stojijo. Me pa še vsem bode uči ta postavka 361 nič za nadzor, cestni nadzor. Mislim, da ni edina varianta umirjanja prometa zgolj ležeči policaj ali pa radar, so še kakšne druge. Recimo zadnje sem se peljal čez neko vas, kjer so table o raznih šolskih poteh nasijane tako na gosto, da niti srne ne vidiš več, ki skače čez cesto. Mislim, da bo treba, kar se bazena in tega tiče, upraviti širšo razpravo in pa mogoče tudi kakšno postavko v bodoče malo boljše razložiti, ker kakšna je bila tudi izpuščena, recimo razne parkirne hiše in podobno. Hvala. Hvala lepa. Natalija, ima besedo. Dalje, izvoli. Ja, hvala lepa. Jaz vam pa samo še vprašanje, prej ste gospod podžupan povedal, da je to 27 evakuiranih oziroma nastanitev, a ne? Pa me samo zanima, odkud se to financira. Hvala. Hvala lepa. Pa bi prvo predal besedo Alešu. Aleš, izvoli. Ja, odgovor gospodu Uršiču v zvezi z Snovikom pa Brezjem je razlika. Snovik je aglomeracija,
naselja Brezje pa ne. Tam velja tist, kar sem vam povedal, da morajo pač lastniki objektov zagotavljati odvajanje in čiščenje sami. Snoviku, naselje Snovik je pa aglomeracija, ki ga je določila država. In ravno kar tudi vpisal, sem to preveril še enkrat. V zvezi z tem, kdo bo kontroliral zdaj to stanje, so bila tudi vprašanja Aleša Lipičnika pa odgovornosti občine pa gospe Karle Urh. Dejstvo je, da vladno uredbo nadzira državne inšpekcijske službe. Tle občina nima nobenih pristojnosti, da bi vstopala v objekte pa gledala, a imajo tisto greznico propustno ali pušča ali ne pušča. Ja, prijava pa, če vemo za to, da kdo ima konkretno tako zadevo. Tako, ka vi lahko prijavite tudi sami, če za koga veste, lahko tudi občina prijavi, če ve, da ima eden nelegalno ali pa neurejeno stanje. To imate prav. Glede tega imate prav, ja. Mislim pa, da drugega ni bilo v zvezi s tem. Ne? Leš, hvala lepa. Bi še bi se dodal Bogomir Skvarča Jesenšek. Mira, izvoli. Pozdravljeni. Glede nadzora. Zdaj, tako res je, da radar je pač, mi merimo za radari dvakrat mesečno, za temi, ki so v najemu. Zdaj, preventivno nadzor ima, je lahko je prisotnost pač radarja na terenu, pa seveda tudi policistov. Ne? Zdaj, velika pa je tudi kultura voznikov. Ne? Dokler je radar prisoten, bodo vsi bremzali, ali policijskega ni, te pač bodo vsi divjali. Imamo tudi te vi vozite, ne, na določenih cestah odsekih, tudi zdaj smo pač kandidirali na enem razpisu, da nam ob šolah ali pa kjer je večja, kjer bi zakladala večjo varnost, da so tudi te merilniki. Tako da pač mi se trudimo, no, s tema dvema obstoječima radarja, ki jih imamo, da sta prisotna in da tudi preventivno delujeta s tem, da sta prisotna, tudi s policisti, a ne, se slišimo redno in smo v stikih tudi glede tega, če dobimo prijave, kjer je pač večja ta, kjer so večje hitrosti, tudi tam potem radarje nameščamo, te, ki imamo pač v najemu. Zdaj, sama postavka, ki ste vprašal, je v bistvu sestavljena iz uniforme, uniforma radarska plus ta najem, radarski najem, oziroma podeljevanje radarjev. Je pa seveda vozniki, kultura voznikov pa še vedno tista, ki, če vidijo, da ni nadzora, pač divjajo. Ne? Toliko. Ok, hvala lepa. Mira, jaz bi še tole odgovoril Natali. To se vse, se pravi, vse te, kar je posledica, se pravi, naravne nesreče od avgusta in zdaj od 1. novembra se plačuje, se pravi, iz državnega denarja z tega, ko so nam dodelili sredstva. Tako da to ne gre nič iz našega, se pravi, iz občinskega proračuna. Kar se pa tiče deponi, ja, Sandi, stvar je taka, tudi na tem delamo že, mi smo zdaj se dogovorili, da bomo dal, se pravi, narediti posnetke, koliko dejansko tega materijala je na podlagi liderja, da naredimo posnetke in da ocenimo, koliko kubikov tega materijala je. Ko bomo to dobili, te se pravi rezultate, bomo naredili program, katerega bomo pač verjetno mogli tudi sprejeti na občinski seji. Not bo zapisan, se pravi, koliko materijala mi potrebujemo za sanacijo, se pravi, cest, plazov, zasutje, raznih teh novih cest, oziroma cest, ki so dejansko v bistvu jih ni, vse te stvari in bomo pač imeli ta program nekako sprejeti pre sebi, ker slej prej, koliko si Sandi omenil, bo šla pač država in bo ta material, hotla reči, to je pač naše, ker dejansko je v države, a ne? Ampak mi smo se pozanimali, po zakonu imamo prednost, se pravi občina Kamnik ima prednost, da ga se pravi porab za svoje potrebe. A ne? Mi imamo potrebe kar zelo velike dela, kar se tiče tega materijala, res, da ga treba verjetno malo predelati tudi kakšno stvar. Moramo vedeti, da takrat, ko je bilo po neurju, mislim, da 14-3 tedne po neurju, smo dali tudi pregledati vse te nevarne, se pravi mulj, te odpadke, smo dobili rezultate ok, da ni nič nevarenga, tako da lahko tudi nimamo nobenega težava, da bi mogli karkoli odpalati kamorkoli drugem, se pravi ne na normalne depo.
deponije, ne, oziroma da lahko zasujemo. Tako da jaz mislim, da nam bo to tudi uspel, da ko bo prišla država, oziroma ko država karkoli bo prišel, rekel, da je material naš, da bomo mi prednost predvsem in da ga tudi lahko pol porabimo za sanacijo svojih cest, usadev, plazov, karkoli bomo že zidanje raznih škarf in teh stvari. Nekaj se tudi govori, da ne bi celo država dala zdaj pristojnost oziroma nek denar za vodotoke, da bomo za urejene vodotoke, zdaj bomo videli, kako to bo, zdaj to se samo govori, ne bi ga še rekel 100%, da to tako bo. Bo pa siguren daten denar prišel na občino za popravila gozdnih cest, ampak striktno za gozdne ceste, moramo vedeti, da imamo gozdne ceste na področju Kamenske Bistrice, ne da imamo poškodovane, dejansko jih pač nimamo. Tam ne gor, se pravi, Dunga Mosta vzdihljajo, če vsi veste, kje to je, tam gor pač dejansko je zdaj soteska, tam pač tam ceste ni in pol gor proti Korošici, pod gondolo, tam je dejansko ni, ceste ni, no, tako da imamo kar zelo velik izziv in ta material bomo krvavo potrebovali, je pa res, da moramo imeti narejen nek program, a ne moramo kar reči, mi tokle rabimo, ko je rekel, ja, mi to tokle rabimo, tako da imamo prednost pred vsem, ko bojo prišli ta koncesionar Hidrotehnik, zdaj voz na te deponije. Te deponije imamo, se pravi, za enkrat ustne dogovore iz lastniki, zdaj se tudi pripravljajo pogodbe, pogovori, da sklenemo tudi dejansko najemne pogodbe z lastniki, da nas ne bojo čez pol leta začeli ganjati, daj pa to lepo spravite. Ne? Tako da, kar se tiče teh deponijo. To je to z moje strani. Še kdo? Ne, to je... A, že bilo? A, se res? Se pročujem. Ne, konec. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o proračunu občine Kamnik za leto 2024. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za 24 proti 3. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.